kdo zgubi na konc, bo namazan z arašidovim maslom po celi faci in objavil to na Instagram! Jojo, tukaj Kanajboj. Dej daj! Danes bomo delali skupaj en challenge, ko ste že mogoče videli. Ena oseba bo imela slušalke gor in bo poslušala muziko, se pravi nič ne sliši. In bo mogla ugotoviti, katero besedo jaz govorim sam s tem, da gleda v moje usta. Miši! Besede. Ampak, kdo zgubi na konc, bo kaj naredil? Bo namazan z arašidovim maslom po celi faci in objavil to na Instagram! Okay. Gremo, muziko predvajamo. Zdaj še eno besedo mora ugotoviti. Ok, Božiček. Poštar. Božiček. Puška. Božiček. Mušica. Mušica. Božiček. Božiček. Ja! Bravo. To, Okay, ena točka za tega. Zdaj pa jaz, isto ena beseda. Fana muska. Ok, jaz sem. Ritnica. Glista. Ritnica. Puška. Aha, ni ugotovil! Pa si rekel. Ritnica. Idemo zdaj živali. Živali. Ok, digaj. Gepard. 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 Omar. Omar. Omar name! Gepard. Gepard. Jaz sem razumel Omar. Ok, si žival eno. Okay. Nosorog. Kaj? Nosorog. Kva? Nosorog. Sokol. Nosorog. Stonoga. Nosorog. Kozorog. A je kozorog? Skar je ni ujel. Nosorog. Pismo je kozorog. Kozorog, nosorog, to je bilo blizu. Jaz nočem biti objavljen na Instagramu, tako da če eno dan ima na Instagramu slike začina nas, tako pet prečekirati. Zdaj pa deva avto. En avto. Ok. Ok. Eno nisi še vedno. Šervolet. Šervolet. Kaj si misli, da neki da ne poznam tega, ne znam kaj? Twingo. Clio. Twingo. Twingo. 2-1, še vedno vodim. Kaj pa zdaj? Eno osebo iz džungle. Tudi snemalci. Ok. Produceri, direktori. Max. Max. Prva stari. To je en kamerman, ampak pismo nisem vedel, da se tako easy prepoznata v ljudmi. Anja. Ana. Anja. Filip. Filip. Anja. Kaja. Kaja je bila? Ne. Še dva imam. Čakaj. Anja. Kaj ti govoriš, res? Ja. Kaj mi govoriš? Anja. Anna. Kaj je bila? Anja. Ja. Anja. Ok, imam. Prokleta korona. Bole kura. Bliz. Je nekaj bilo tega. Prokleta korona. Bole kukura. Prokleta korona. Proklete korone. Ok. Dobre počitnice. Dve besedi so. Ti še enkrat. Dobre počitnice. Pečica nekaj. Dobre počitnice. Kaj ima to veze s korono? Topla pečica. Kaj da? Dobre počitnice. Še. Ok, Če zdaj zgodim, sem fertik s tebi. Šveps. Šveps. Ti si zmagal! Ja! Zmagal sem! Ok, kaj naj izgubil si. Vem, da si moraš ti faco namazati z arašidovim maslom. Jaz sem si to kazal zmislil in je Ja. freaking bedno. In objaviti na Instagram. Kaj če je to ful dobro za kožo? Ja, visok. Ojoj! Prav fajn, ej. Samo usta pa oči se bo videla, okej? Meni zgleda dobro, ej. Jaz bi se polizal. A bi me kdo polizal? To mi na Instagram dal, kaj? Na prvi si dej. Na obrvici nam. Ja. Kako si smotno. Eto zdaj pa za thumbnail. Ena faca, 3, 4.
Če vam bil ta video všeč, kliknite like, subscribe, ker meni ni bil všeč, ampak ok, naslednjič bomo delali izziv, ker bo Deva zgubil. Ok, subscribe, se vidimo in pogledajte si sliko na Instagramu, kanal.boj. Zlago sem! Ok, zdaj, ostav kamero, stari.